Ste ga predlagali formalno vi, izvoljen v prvem krogu. Vaš komentar, ste zadovoljni, ste pričakovali to? Generalno sem pričakoval in to predvsem zaradi tega, ker Zoran Janković vodi mesto Ljubljana že 12 let in v teh letih, ko spremljam njegovo delo, njegove ekipe in pa tudi gospodarstva, ki sodeluje z mestno občino Ljubljana, pa tudi počutje Ljubljančanov, kaj je bilo tudi narejenega, če se ozremo nazaj in ko smo postali tudi zelena prestolnica, kar tudi je zasluga gospodarske društvo v Ljubljani, ker takšen naziv se je izredko katera mesto pridobi v Evropi in to na osnovi rezultatov. In zato smo na to zelo ponosni in tudi, ko se govori, ali se Ljubljana pametno razvija, lahko rečemo tudi na osnovi tega, kar je pokazal tehnološki park, kaj pa so pokazali tudi nekateri posmeševalni Ljubljani, ki tudi podpira mesto Ljubljana in pa gospodarstvo, da gremo tudi v tej smeri v eno resno sodobno evropsko prestolnico. Kaj pa sama izvolitev? Dobil bo očitno